Zelo pomembno je, da s telesno aktivnostjo pričnemo postopoma. Torej, da sprva morda tek izmenjujemo s hojo in le postopoma povečujemo naše športne aktivnosti. Torej, pri samem kolenu je pa zelo pomembno, da krepimo predvsem stegenske mišice. Stegenske mišice so tiste, ki blažijo vse te udarce, ki nastanejo pri teku. So zelo velike, 2 do 4-krat večje obremenitve na koleno kot sicer. In zelo pomembno je, da imamo močno stegensko muskulaturo. Seveda, veliko je še drugih dejavnikov, ki prispevajo k temu. Od podlage, na kateri tečemo, športne obutve, tehnike teka, prehrane, zelo pomemben aspekt, zadosten vnos mikro- in makrohranil, beljakovin, ogljikovih hidratov.